Lep pozdrav sem. S predsednikom sem se pogovarjal o novi ustavnem sodniku oziroma sodnici. Glede na to, da je na voljo oziroma da bo v kandidacijskem postopku 7 predlogov, se treba pač opredeliti do enega kandidata. Kar se tiče naše stranke, Slovenske demokratske stranke, smo predsednikom pač povedali našo preferenco in mi podpiramo gospo Barbaro Zobec, s tem tudi na nek način poskušamo ohraniti razmerje v ustavnem sodišču, da se tiče tudi ženskih kvot. Nekaj preliminarnih pogovorov so potekali, vendar smo se dogovorili, da najprej opravimo na dialog s predsednikom in na osnovi tega se kasneje v koaliciji tudi mogoče dogovorimo. Zaenkrat, kar se nas tiče, je kandidatka, ki bi podprli gospa Barbara. Včeraj smo slišali dvor, prvič prosil, kome iz kondicije, ne, da jih samota prenatih pravih droških tem. Me zanima, da so te skrbi, da boste povzeli, da bi jih fokusirali, da so to pač misli, ki ni našteje, da res, reč, res ne bi razmedili, da bi še ne bi v kondiciji. No, glede na izjave koalicijskih partnerjev, tudi včeraj v odmenih in v drugih medijih, pošto, kot se je na začetku kazalo, glede na to, da pa vse stvari, ki so navedene, da mi tuči zgodijo, jaz ne vidim nobenih velikih razkov za novi koalicij. Kaj še posebno koalicijsko pravi se poskrcao na tem temo? Ne, mi imamo, što se tiče od poslanske skupine vsak teden usklajevanja, tako da to poteka normalno, ker se tiče pa koalicije kot take, je bilo že